Slovenija je iz Evropskega sklada dobila denar za postavitev urgentnih centrov pri regijskih bolnišnicah. Brežiška je prva v državi uspešno zaključila naložbo. 2,9 milijona evrov vreden urgentni blok s 700 kvadratnimi metri površin bo odprt še ta mesec. Na mesto veselja je novo pridobitev zasenčila nevolja ob napovedi, da se bo z odprtjem tega oddelka spremenil sistem izvajanja nujne medicinske pomoči v zdravstvenem domu Krško, kjer imajo zdaj glede na ostale posavske občine nadstandard. Krčani so zbrali več kot 7800 podpisov proti načrtovani spremembi in ta se ne bo zgodila. Najbrž je razlog v formiranju vlade in ne v uspehu civilne pobude. Zaenkrat pač se nam v okviru teh prostorov ne pridružuje služba nujne medicinske pomoči iz okoliških zdravstvenih domov, ampak bo na tej lokaciji zaenkrat zaživela bolnišnična urgenca, ki je bila do zdaj razkropljena po objektih bolnišnice. Urgentni blok še ni odprt. Trenutno poteka usposabljanje uslužbencev za rokovanje z novo dobavljeno opremo po različnih sklopi. Oblikovali smo tudi že time različnih profilov, ki bodo delovali v okviru urgentnega centra. Najbrž se bodo na Ministrstvu za zdravje ta čas organizirali, da bo prišel nekdo na uradno odprtje urgence. Pričakujemo, da bomo v naslednjih enem do dveh tednih preselili internistično in pa kirurško prvo pomoč v urgentni center Brežice. Hkrati bo začela v tem okviru delovati tudi nova opazovalnica za internistične in kirurške bolnike. Nov način sprejema bolnikov bo olajšanje tako za paciente kot za njihove spremljevalce. Za pacienta je konkretna pridobitev ta, da bo v bistvu vse storitve dobil na enem mestu, da bo ekipa prišla k njemu, ne več on k ekipi, in da bo v bistvu obdelan v boljših prostorskih pogojih za boljšo opremo in da smo tudi nekoliko obogatili ekipe za to, da bo delo potekalo na višji kakovostni ravni. To prinaša nove zaposlitve. V tej prvi fazi smo nekako predvideli nove diplomirane triažne sestre, ki bodo izvajale triažo bolnikov po novem manchesterskem triažnem sistemu. To je bistvena sprememba dela v bodočem urgentnem centru. Hkrati smo tudi vključili v delo v opazovalnico specialiste in specializante anesteziologije, reanimatologije in intenzivnega zdravljenja. Brežiška občina je ena redkih v državi, ki je z odlokom en dan v letu in sicer v oktobru posvetila invalidom in bolnikom. Letos bo to 25-tič, ko bodo potekale različne prireditve na temo zdravja. Bolnišnica pa se je 2. oktobra pridružila vseslovenski akciji ob dnevu laboratorijev in za radovedno odprla vrata svojega kliničnega laboratorija. V našem laboratoriju izvajamo medicinsko-biokemijske preiskave, prav tako v okviru laboratorija deluje bolnišnična krvna banka, imamo zalogo krvi za potrebe bolnišnice. Smo 24-urna služba, izvajamo pa tudi preiskave za zunanje naročnike, zdravstvene domove, zasebne zdravnike in paciente samoplačnike. Delo je naporno, saj se preiskave za potrebe bolnišnice izvajajo neprekinjeno dan in noč. Veliko krat se je potrebno znajti, največkrat se kaj pokvari, ko si sam tu, dežuren, po noči. Njihovo delo je izjemno odgovorno, saj se zavedajo, da je od natančne laboratorijske obdelave odvisna prava diagnoza in tudi življenje. Vsakega pacienta s patološkimi vrednostmi kontroliramo to vrednost še enkrat iz primarnih epruvet. V primeru pa zdravnik izrazi dvom, pa zahtevamo ponovni odzem. Dan odprtih vrat laboratorija je privabil precej ljudi, ki so izrabili priložnost za brezplačni test sladkorja in maščob v krvi ter ledvične in jetrne funkcije.
Šolski center Krško-Sevnica skupaj z Gen informacijskim središčem enkrat letno organizira prireditev pod geslom Tehnogeni si ti, Tehnogeni svet vrti. Iz leta v leto je več sodelujočih šol in obiskovalcev. Gen energija zelo spodbuja sodelovanje šol z gospodarstvom. Namen tega projekta je, da poskušamo mlade spodbuditi k študiju tehničnih in pa naravoslovnih ved, ker to je prihodnost pravzaprav tudi Slovenije in pa prednost Evrope, da ima tehnično izobražen kader, da ima znanje na področju, kjer lahko izvozimo tudi to znanje in pa tehnologijo in s tem zdignemo pravzaprav standard našega življenja v Sloveniji in pa Evropi. Pobudnik in glavni organizator Tehnogenija je ravnatelj Krške tehnične šole Jože Pavlovič. Ko sem pred 4 leti nekako imel to idejo, da skupaj s podjetjem Gen Energijo organiziramo prvi tovrstni dogodek, si res nisem predstavljal, da bo zadeva tako uspešna in da bomo se zbrali tudi drugič, tretjič in danes četrtič. Povečuje se odzivnost osnovnih šol, kjer dobro delujejo tehnični krožki. Letos so se predstavile Sevniška, Boštanska in Krška. Z nami sta tudi dve fakulteti iz Maribora, in sicer fakulteta za strojništvo in fakulteta za energetiko. Potem sem posebej vesel, da letos predstavljamo na tem mestu tudi projekt v povezavi z CNC tehnologijo, v katerega je vključenih kar 5 držav, poleg Slovenije in Hrvaške še Španija, Turčija in pa Poljska. Kolegi iz Siska pa danes tudi predstavljajo svoj izdelek električni avto. Mariborski študentje strojništva pa so predstavili formulo, ki so jo sami naredili in se bodo z njo udeležili tekmovanja evropskih tehničnih fakultet. Na prvem Tehnogeniju pa so pokazali formulo, ki jo je izdelal dijak Krške tehnične šole. Zanimanje za tehniko med mladimi vsekakor narašča. No in leto se nam je zgodilo prvič po 30 letih na naši šoli, da smo imeli rekordno zanimanje za smer strojnega tehnika, tako veliko zanimanje, da smo dejansko uspeli napolniti 2 oddelka, kar je velik uspeh za ta naš konec in morda en kanček temu je pripomogla tudi prireditev Tehnogeni. Letos imamo ta dan tudi redni pouk, tako da bomo dijakom prvega letnika in dijakinjem seveda omogočili tudi obisk te prireditve. Seveda bogato dogajanje v eksperimentalnici tudi. Vse je, ne vem, česa v bistvu tukaj ni. Predstavljamo se svojimi programi, poklici, se pravi en takšen praznik ustvarjalnosti. Tehnični poklici so v krizi bolj aktualni. Ampak naj vseeno povem, da razpisnih mest v celi Sloveniji za strojnega tehnika, jaz sem tole malo analiziral, je bilo tam okoli 800. In niso vsa mesta polna. Obstajajo šole v določenih delih Slovenije, ki so razpisovale 2 oddelka, pa niti enega niso napolnile. Tako da mi smo tukaj tega posebej veseli, torej to pomeni, da tudi naša šola dobro dela, da ni to sam plot nekega naključja. Ne še to omenim. 4. aprila, ko smo izvedli za število prijav, smo bili po številu presežka prijav nad razpoložljivimi razpisnimi mesti drugi najboljši. Samo Murska Sobota je imela še večje popraševanje. Z izdelki, ki nastajajo, spodbujeni s to prireditvijo, se bogati svet energije. Morda naj izpostavim delujoči model hidroelektrarne na spodnji Savi. To je 2-letni projekt, ki smo ga nekako že pred 1 letom definirali z Gen Energijo in gre za izdelavo modela, ki bo čist resničen, praktično v merilu, pokazal, kako deluje hidroelektrarna in kakšna je pravzaprav hidroelektrarna na spodnji Savi. Model je požel precej zanimanja pri tujih udeležencih iz projekta Leonardo da Vinci, ni bil pa edini, ki je pritegnil gledalce. Vetrovnik iz naše šole prihaja, to je gimnazija Krško. Potem imamo tukaj stojnice, ki prikazujejo druge izdelke naših 3 enot. Bi pa izpostavil kemijski šov, osnovne šole, Krško. Priprava take prireditve je zahtevna. Dodatno angažirani učitelji imajo kup nalog, tudi sitnosti in nobene konkretne pomoči iz Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, razen moralne podpore. Moram poudariti, da v kurikulumu tega ni. Ne? In da je to pravzaprav tista dodana vrednost, ki jo šola doda. In
treba se tudi zahvaliti tudi z naše strani zagnanim učiteljem in tudi ravnateljem, da to spodbujajo in da tudi poskušajo najti to povezavo. Danes, ko se tehnologija tako hitro razvija, je težko vnaprej načrtovati, kakšne smeri izobraževanja bo gospodarstvo rabilo. Naloga ministrstva je, da šolam pusti proste roke za nadgradnjo predmetnika in za tak način dela, ki na površje spravi male in večje tehnogenije. Kako tehnogeniji vrtijo svet, bo povedal Jakob Šušterič iz podjetja za razvoj medicinskih naprav. Z razvijanjem trikorderja sodeluje v svetovnem tekmovanju znanja, ki so ga razpisali Američani in bo zmagovalcu prineslo 7 milijonov dolarjev. Danes 26-letni inženir elektrotehnike iz Podvrha pri Sevnici je v tretjem letniku fakultete že ustanovil podjetje Mesi z bratrancem, specialistom vaskularne kirurgije Matjažem Španom, tudi Sevničanom po rodu. Rezultat sodelovanja tehnike in medicine je naprava za merjenje gleženjskega indeksa, s katero diagnosticirajo periferno arterijsko bolezen in jo ima danes vsak zdravstveni dom v Sloveniji. Ker je spremljanje zgolj enega podatka za diagnosticiranje premalo, razvijajo zdaj novo revolucionarno aparaturo. Ugotovili smo, da zdravnik rabi podatke iz pacientove zgodovine, potrebuje podatke od naprednih diagnostičnih storitev in pa potrebuje podatke od pacientovega vsakdanjega življenja. No in tako smo, ko smo začeli o tem razmišljati in ko smo se odločili, da hočemo zdravniku vse te podatke priskrbeti, smo naleteli na to ameriško tekmovanje Qualcomm Tricorder XPRIZE, katerega namen je bil, da spodbudi razvoj, torej diagnostičnih naprav, ki bo pacient uporabljal doma in bodo ravno temu zdravniku ponudile vse tiste podatke od pacientovega vsakdanjega življenja. S to idejo so bili pred dvema tednoma v Ameriki. V Ameriki smo se udeležili kongresa zmagovalcev oziroma finalistov Qualcomm Tricorder XPRIZE tekmovanja, kjer razvijamo medicinsko napravo za vsakega individualnega uporabnika, da si bo z njo diagnosticiral 15 bolezni in pa meril 5 življenjskih znakov. Organizatorji tekmovanja so jim razložili, kaj pričakujejo od sodelujočih podjetij. Kako bodo testirali naše izdelke in pa kako bodo seveda izbrali tega zmagovalca. Naprava bo prinesla veliko sprememb v zdravstvu. Naša vizija je, da splošnemu zdravniku damo vse podatke, s katerimi, torej vse medicinske podatke, s katerimi bo lahko svojemu pacientu ponudil dobro storitev. Se pravi, ga bo neposredno napotil k nekemu specialistu oziroma bo začel zelo zgodno zdravljenje. Ko so v Mesiju staknili glave okrog tega tekmovanja, so sklenili, da zmorejo. Svojo kvaliteto so dokazali že s tem, da so ostali med desetimi, za finale izbranimi podjetji med 300 prijavljenimi iz celega sveta. Izbora seveda ni naredil žreb, ampak 20-članski strokovni odbor. Mi hočemo pokazati svetu, da smo v eni majhni Sloveniji zmožni razviti tako revolucionarno napravo in da smo se zmožni dejansko spoprijeti z uglednimi fakultetami, kot so John Hopkins University, oddelki v NASA in tako naprej in pokazati svetu, da lahko naredimo takšno napravo. Zmagovalec bo dobil 7 milijonov dolarjev in dostop do svetovnega trga. Zmagovalec bo znan januarja 2016, vendar predtem moramo seveda mi razviti to napravo do konca, se pravi, naprava je že v razvoju, razvijamo skupaj z inštitutom Jožefa Štefana, s fakulteto za elektrotehniko, s podjetji Gigo Design, s podjetjem The Labs in pa seveda z medicinsko fakulteto. Do marca naslednje leto moramo to napravo razviti in jo poslati v Ameriko, na kar jo bodo oni testirali na dejanskih pacijentih in pa v januarju 2016 sporočili njihovo odločitev. Za razvoj izdelka zbirajo denar doma in v tujini. Naše podjetje financira ta razvoj s prodajo našega prvega merilnika, torej s prodajo v Sloveniji in pa po drugih evropskih državah in pa tudi drugi po svetu. Vendar iščemo tudi investitorje, ki bodo seveda z večjo finančno injekcijo spodbudili ta razvoj in ga seveda pohitrili. Iščemo investitorje tako v Sloveniji kot tudi v tujini, predvsem pa seveda ameriške investitorje, ki poleg denarja priskrbijo tudi tako imenovani pametni kapital in nas nekako omrežijo z vsemi akterji, ki jih na tej poti potrebujemo.
Z napravo za merjenje gleženjskega indeksa osvajajo Evropo, vendar postavitev prodajne mreže ni poceni. Mi že prodajamo v Združenem kraljestvu, prodajamo na Nizozemskem, prodajamo v Avstriji, v Italiji, v Švici, na Poljskem, na Češkem in tako naprej. Vendar nismo še v vsaki evropski državi in nimamo še, torej naša prodajna mreža še ni tako močna, da bi res lahko vzdrževala samo sebe, še vedno mi investiramo v prihodnost. Se pa zelo trudimo tudi izven Evropske unije, torej v državah kot so Združene države Amerike, v Avstraliji in pa seveda v jugovzhodni Aziji, ki je zelo velik trg in pa zelo potreben podobnih rešitev. Mlado podjetje ima svoje prednosti. Naša prednost pred konkurenco je to, da smo mladi, da smo disruptivni, da se ne ustrašimo nekih nepisanih pravil v medicini, ki veljajo med drugimi industrijskimi partnerji, ampak res, da poskušamo tem zdravnikom ponuditi tisto, kar oni v resnici potrebujejo. Da to ne precenimo v smislu prodajne cene in da jim poleg tega ponudimo še vso podporo, ki jo potrebujejo pri uporabi naših izdelkov. Ko so začenjali, je bila povprečna starost raziskovalcev 22 let, danes je 26. Podjetje ima 14 zaposlenih in podružnico v Londonu. Mnogokrat so nas gledali z viška, češ da kako boste tako mladi neizkušeni, kako lahko tako mladi neizkušeni razvijete izdelek, ki bo pravzaprav ponujal neko natančno diagnostično vrednost. Seveda mi smo dokazali nasprotno z kliničnimi študijami, z študijami na trgu, z priporočili od drugih zdravnikov, da zmoremo zagotoviti oziroma proizvesti tako dobro napravo, da jo pravzaprav uporablja že cela Evropa in jih imamo že 800 na trgu. V Mesiju so s podporo, ki jo imajo startup podjetja v Sloveniji, zadovoljni. Slovensko podjetniško okolje je zelo stimulativno, skupnost podjetnikov raste, postaja bogatejša z znanjem, s kapitalom in tudi podporno okolje je čedalje močnejše in čedalje boljše. Seveda jim ni bilo vse položeno na mizo, so jim pa vsi odpirali vrata. Ko smo se začeli spopadati z iskanjem finančnih sredstev, z razvojem izdelka in pa seveda z postavitvijo izdelka na trg, smo nekako pridobivali izkušnje in pa pridobivali vso tisto pomoč, ki smo jo v danem trenutku potrebovali. Naš izdelek, torej medicinska naprava, za katero normalna podjetja v našem sektorju potrebujejo ogromno kapitala, mi smo recimo za razvoj takšnega izdelka porabili 10-krat manj kot ostala podjetja. Slovensko poslovno okolje jim je pomagalo z izkušnjami in kapitalom, pravi Šušterič. Tle bi rad izpostavil Slovenski podjetniški sklad iz Maribora, ki s svojimi razpisi P2 pomaga mladim novoustanovljenim podjetjem pri razvoju svojih izdelkov. Pohvali še institucije znanja, izjemno odprte za sodelovanje. Namreč študent je lahko v teh okoljih zelo zgodaj razvijajo svoj izdelek, svoj produkt, svojo storitev in pa kasneje, ko ugotovijo, da to storitev v resnici ljudje, kupci potrebujejo, šele kasneje lahko potem začnejo neko sodelovanje oziroma šele kasneje lahko stvar postavijo na trg. Običajno v državni politiki do inovacij slišimo več kritik kot pohval, a v Mesiju so zadovoljni. V Sloveniji so ljudje zelo odprti za nove ideje, radi pomagajo, v Sloveniji se vsi med sabo poznamo, zelo veliko lažje, kakšno stvar razvijemo oziroma pridemo eno stopničko više in zaradi vsega tega se mi zdi, da Slovenija je idealen štart oziroma idealen začetek za vsakega podjetnika. Jamranje je torej nepotrebno in je posledica neznanja ter prevelikih materialnih pričakovanj. Plače razvojnikov v startup podjetjih ne morejo biti visoke, dokler se ne zagotovi rast z ustreznim tržnim deležem, meni Šušterič. V Mesiju so 2 leti garali zastonj po cele dneve. Mladi morajo predvsem imeti svoj cilj, za katerega se morajo z vsem srcem boriti. In pa da morajo na tej poti delati in to ne 8 ur na dan, 24 ur na dan, da morajo svojo idejo praktično živeti in da morajo vse podrediti temu, da tista njihova ideja, tista njihova želja dejansko uspe.
Jakob Šušterič je odraščal na turistični kmetiji, kamor se vrača pomagati vsak vikend. Ker je prestolnica države za proizvodno dejavnost predraga, se bo moralo podjetje seliti na obrobje, morda v domačo občino. Ampak tle morata biti izpolnjena dva pogoja. Eno je cestna povezava, torej tretja razvojna os, oziroma kot druga je boljša železnica oziroma boljša železniška povezava med Ljubljano in Zagrebom, ki ne bi prav prišla samo meni, ampak vsem poslovnežem, vsem startam podjetnikom, ki potujejo med Ljubljano in Zagrebom. Ko bi resorni ministri kdaj živeli od rezultatov svojega dela na trgu, bi bila infrastruktura posodobljena. Mi se bomo vrnili nazaj oziroma se že vračamo nazaj, tudi zaposlujemo ljudi iz našega okolja, iz Sevnice in iz Krškega, zato nekako vidim tle vizijo prihodnosti. Kako bo Mesijo Tricorder vplival na zdravstveno blagajno? Na mikronivoju bodo podražili investicijo v diagnostične naprave, ampak ko bo dovolj takšnih naprav na trgu, ko bodo dostopne do res vsakega posameznika, ko se bodo v te storitve vključile tudi večje zdravstvene zavarovalnice, potem zagotovo bo zdravstveni sistem cenejši zaradi teh naših izdelkov. To so dokazali že Američani z kliničnimi študijami, ki jih mi prevzemamo in seveda mi bomo poskušali podobno dokazati tudi v Sloveniji in pa v drugih evropskih državah. Če Tricorder osvoji nagrado, imajo podjetju že narejen poslovni načrt za tistih 7 milijonov dolarjev, ki jih prinese zmaga na tekmovanju svetovne pameti. Iz znanstvene fantastike pa še korak v zgodovino na Ajdovski Gradec. To arheološko najdišče nad Vranjem pri Sevnici šolarji spoznavajo skozi izkustvene delavnice, pa smo šli s kamero pogledati, kako to izgleda. Gre za del mednarodnega projekta Rojstvo Evrope za promocijo pomembnejših arheoloških najdišč, ki ga izvaja zavod KŠTM. Si bila ti kdaj preže morda na Ajdovskem Gradcu? Ja, jaz sem tla v bližini doma, tako da sem velikrat tla gor. Potem poznaš glavne znamenitosti te naselbine? Ja, približen, ja. In kaj pričakuješ, da boš danes izvedela še kaj novega, zanimivega? Ja, zagotovo še kaj novega, bolj zanimivega, pa tudi kakšne delavnice naj bi bile gor, tako so nam povedali v šoli, no, tako da verjetno bo zelo zanimiv dan. In je bil res, saj so študenti arhitekture pripravili razgibane delavnice. Po stopinjah Ajdov, tako smo jih poimenovali, kajti samo ime Ajdovski Gradec izvira od Ajdov, ki naj bi nekoč živeli tu, naj bi to bili velikani, se pravi taka mitološka bitja, pa vendarle vemo, pač to je mitološka zgodba. Prava zgodba je, da so tu nekoč dejansko živeli ljudje in mi skušamo preko teh delavnic na izkusen način, da otroci sami izkusijo, otipajo, vonjajo, skratka s vsemi svojimi čutili, ugotovijo, na kakšen način in kaj so sploh ljudje tu počeli, kakšen je bil namen sploh te naselbine. Krščanska skupnost, ki je to živela med 5. in 6. stoletjem, se je dobro zavarovala pred sovražnikom in je bila docela samooskrbna. Zvedel sem, kaj so jedli, pa... ja, kaj so jedli, pa kuk so si delali oblačila, pa kuk so si delali hrano, pa to. Otroci se zelo zabavajo tudi zraven, kar je zelo pomembno, in se preko tega učijo. Otroci meljejo žito, pišejo vosek, se preizkušajo tkanju, obdelavi lesa in kamna. Torej smo na tem osrednjem delu, kjer imamo cerkve, poleg tega je pa še en poseben prostor, ki ima centralno ogrevanje, ki je v bistvu posebnost tega Ajdovskega Gradca, edini prostor s centralnim ogrevanjem, tako da je zelo pomembna lokacija. Na splošno hiše niso imeli tega, tako da to nam pove, da gre res za neko posebno stavbo, za katero sklepamo, da v njej so shranjevali neke pomembne zadeve, torej mislimo, da gre za zvitke oziroma manuskripte, torej knjige, verske knjige. Zanimanje vzbuja tudi ogromen vodni zbiralnik. To je sicer rekonstrukcija narejena, je bil rekonstruiran, ampak ja, posebnost je, da so se nokter našli leseni predmeti, kar se pač redko ohrani in to je tudi ja, zelo znamenito Ajdovskega Gradca. Ne drži, da je današnjim otrokom zanimivo le tisto, kar najdejo z brskanjem po računalniku. Takšna učilnica pod vedrim nebom jih še vedno prevzame.
Otroci se zelo dobro odzivajo. Jaz mislim, da morajo biti oni pravzaprav zadovoljni z nami, da je dobra reakcija. Večinoma jih zelo zanima. Mislim, da je predvsem zato, ker tukaj ni več samo nekega predavanja, samo nekih podajanj podatkov, letnic, ampak dejansko lahko izkusijo stvari, lahko primejo stvari v roke, poskusijo, ne vem, pri meni klesati in tesati in video. In zato tudi ti danes, ko so bili malo starejši, so pravzaprav zelo odzivni. V sklopu projekta Rojstvo Evrope je denar zagotovljen za izvedbo 5 delavnic. 4 so že bile. Ker jih je smiselno nadaljevati, saj gre za odnos do kulturne dediščine, zavod KŠTM, šola domačine za vodenje bodočih delavnic. To bo pocenilo izvajanje, hrib nad vranjem, bo pa še naprej ostajal živ in obljuden. Spremljali ste Posavski obzornik, hvala za pozornost in nasvidenje čez 14 dni.